Dobro, gremo naprej in zdaj smo premaknili res ful daleč, gremo v Ameriko, odkudar prihaja naša naslednja govornica, Ana Luknar Roljič. Dali smo ji priimek zato, ker se je poročila. Takrat, ko smo jo izbrali, vmes je to uspelo v življenju. Zdaj jo kličemo po Skypu v Ameriko, sicer pa je ustanovila Anino zvezdico za rojstni dan, ni želela ničesar, reka prineste kaj, da mu lahko dali dobro delo na mene. In prvo leto so bili sam prijatelji, drugo leto je bilo že celo stanovanje polno, zdaj pa imajo prav skladišče samo za Anino zvezdico. In ne moreš dati denarja, lahko daš samo dobrine, stvari, tudi če hočeš dati denar, ga ne sprejmejo. Tako da hočejo ostati zelo verodostojni in zelo transparentni. Ana, živjo, glih pripovedujemo o Anini zvezdici, medtem ko smo te čakali. Malokrat te vidimo s slušalkami na ušesih. V pogovoru. Ja, živjo, živjo. Kako ste kaj v Sloveniji? Mi smo Sežani. Zdaj moram reči, da tle publika jih je skoraj, da 200 skandira tvoje ime in ploska, so zelo navdušeni, da ja, si lepo, z nami. Hvala lepa za povabilo, ful sem vesela, da sem lahko del te zgodbe. Eno tehnično vprašanje, preden začnemo, si urejena samo od pasu navzgor ali tudi... Ja, čisti v ganu, od spodaj imam še pižamo. Ok, super. Koliko je ura zdaj trenutno v San Jose, ne? San Joseju, to se pravi, v Kaliforniji je zdaj le ura 20 do 11 do poldne sobota. 9 ur smo za vami. Ampak samo v času neumiselnosti, ne? Vmesi se ja, tudi... izobraževala ja. Si se tako v Združenih državah Amerike kot v Sloveniji. Bi lahko za začetek ene dve usporednici, mogoče razlike, pa dobre lastnosti enega in drugega, pa tudi slabe lastnosti enega in drugega. Res je, jaz sem pač celo življenje trenirala full tenis, tako da sem dobila, ko sem igrala nemško ligo, priložnost cele športne štipendije, tako da sem takoj po maturi odšla v San Jose University, kjer sem potem naredila cel do diplomske študije in moram reči, da sem se takoj zaljubila v to mentaliteto Silicijeve doline, te odprtosti, privoščljivosti, neobremenjenosti in to velikokrat pri nas Slovencih pogrešamo, ne. Po drugi strani pa ljubim pač svojo domovino in mislim, da bi mogli biti nasplošno bolj zaljubljeni v našo prelepo Slovenijo, kjer imamo praktično čisto vse na dlani, jaz vedno pravim. In včasih, ko vse skupaj gledam, vidim, da smo si mogoče sami sebi največje ovira, ne. Tako 2 milijona nas je, namesto da bi se še bolj podpirali, pa se imeli radi in bi lahko mogoče bili tam, kjer smo si zaobljubili, ko smo se osamosvojili. Tako da vidim pa, da mladi delamo premike, tako da jaz tudi čestitam vsem organizatorju za super dogodek in mislim, da smo na pravi poti, da se povežemo in da postanemo tist, kar si želimo vsi skupaj biti. Dobro, ne zdaj te pozornosti od sebe, prosim, govorimo o tvoji uspešnosti. Okay. si tudi zelo uspešna podjetnica, imaš podjetje tako v Ameriki kot tudi v Sloveniji, ali zdaj sem ustrelil mimo? Ne, res je, da imam v Sloveniji že dlje časa eno podjetje, ampak moja popolna fokusiranost trenutno pa je naš ABC skupina, to se pravi akcelerator, kjer vodim v bistvu našo podružnico v Ameriki, naš sedež je v San Joseju, kjer praktično pomagamo startupom zdaj že iz celega sveta, ne samo startupom, ampak tudi večjim korporacijam, talentom. Skratka, združujemo stvari in delamo velike premike, tako da sem zelo vesela in mislim, da smo veliko te miselnosti prinesli v našo Slovenijo, ne samo v Slovenijo, ampak v celotno regijo vzpostavili en ekosistem, ki je lahko zelo, oziroma ki je zelo priročen, da lahko mladi ljudje uspejo in da imajo praktično vse povezave. Pa se čuti razlika, ko delaš v Sloveniji ali v Ameriki, kar se tiče poslovnih možnosti in recimo, kaj vse se da v Sloveniji ali pa kaj ovira, kaj pa v Združenih državah? Jaz bi tako povedala, vedno rečem, Amerika je ogromna, ne? Tako da jaz, ko govorim zdaj le ta moment v Ameriki, govorim v Silicijevi dolini, kjer je center sveta inovacij, digitalizacije, čisto vsi so prisotni tukaj, ljudje, najboljši ljudje z celega sveta, tako da jaz sem vsak dan fascinirana, s kom imam sestanke, s kom lahko sodelujem in v bistvu hkrati ugotavljam, da imamo podobne priložnosti v Sloveniji in mislim, da je to tudi ena moja izmed glavnih nalog, da delam ta most, da povezujem stvari, ker je pri nas v Sloveniji ogromno talenta, ogromno mladih podjetnikov, ki lahko prosperirajo na globalnem nivoju in tudi to že kažejo. Tako da jaz imam ful upanja v nas in vidim, da se premiki dogajajo zelo hitreje, kot so pač vse v preteklosti.
Zdaj ne vem, ali je to tvoj poslovni prijem, da uporabljaš besedo premik, ker se čutiš dolžna, ker sodeluješ z nami, ampak te odvezujem od tega, če to zaradi tega počneš. Na svoji poti si najbrž prišla do veliko enih izzivov, težav, problemov in včasih pride v človeka tudi dvom. Ne? Zdaj filozofsko gledano je to včasih začetek, včasih pa lahko tudi konec. Ja, res je. Jaz bom rekla, da sem se kar, tako kot vsi ljudje na svetu, pač soočila tako z osebnimi in s poslovnimi preizkušnjami, zato ker vedno iz sebe izhajam in v bistvu sem se naučila skozi ta leta, da vsaka taka težka zadeva, ki ti pride na pot, je v bistvu nek challenge, neka preizkušnja, ki ti da priložnost, da lahko postaneš še močnejši, bolj povezan sam s sabo in da v bistvu skozi rastaš. Ne? In jaz pač neskončno verjamem to, ko sem v stiku sama s sabo, ko se sprejemam takšno, kot sem, takrat v bistvu tudi začutim, kaj so tiste moje želje na vseh področjih v življenju, kaj si želim doseči in kakšna si tudi želim biti. Ne? Tako da vsak tak izziv, ki mi pride naproti, ga bom rekla, sprejemam z odprtimi rokami. Na momente je zelo težko, ampak pustim, da se me dotakne v cel moj bit in da me preobrazi v boljšo osebo. Tako da, v bistvu, ko gledaš življenje za nazaj, vidiš, da ima vse en blazno velik smisel, če ga vidiš v pravi luči. Kaj pa mora človek storiti, da te neke sanje, cilje začne realizirati? Ker najtežji so začetki ponavadi. Poliko enkrat steče, gre, ne? To je absolutno. Najtežje je vedno začeti, ne? Ampak ko enkrat začneš, potem stvari nekako stečejo. Jaz sem se zelo naučila tudi to, da ne smeš biti neučakan, to se pravi, stvari se zgodijo ob svojem trenutku, takrat, ki je najbolj primeren trenutek, morda rabiš se kakšno izkušnjo pred tem. Moraš pa dejansko biti zelo, zelo povezan sam s sabo in vedeti, kaj si želiš. In mogoče, da se mečkan še povežem na Ameriko. Jaz recimo, ko sem prišla, sem z 18 leti, pa sem mislila, da sem nekaj zaplikovana oseba. Opažam razliko, da Američani na splošno veliko bolj vlagajo v mlade v tem smislu, da jih spozbujajo, da postanejo ta svoj individuum. To se pravi, res podpirajo talent v vsakem posamezniku. To se pravi, če otroka zanima, ne vem, že pri mladih letih arhitektura, ga bojo vsi porivali v to smer, da bo na koncu super arhitekt. Pri nas imam pa velikat občutek tudi iz lastnih izkušenj, da je bolj, da si nekje v povprečju, ker če štrliš iz povprečja, si lahko velikrat moteč faktor. In jaz sem to večkrat tudi na svoji koži občutila. Ne? Tako da mislim, da bi Slovenija mogla še bolj podpirati talente v zelo, zelo, zelo nizkem štartu, ker jih imamo ogromno in mogoče so velikrat v začetku zatrti. Še dobro, da te ni ta miselnost zatrla do konca, ker danes ne bi bila govornica na premikih, tako da imaš srečo v življenju. Ste ustanoviteljica tudi dobrodelne organizacije Anina Zvezdica po svojem imenu. Organizacija je v nekaj letih zrasla do te mere, da so vam pristopili naproti tudi v nogometnem klubu Domžale, ki nosijo logotip dobrodelne organizacije na svojih dresih. Začelo pa se pravzaprav, ne bomo rekli kot šala, ampak kot neka ideja za rojstnodnevna darila vaša. Ja, res je. Jaz sem pač nekako bila vzgajena strani mojih staršev, da si moramo vedno pomagati na kakršen koli način. In v bistvu je bilo verjetno samo vprašanje časa, kdaj bom začela pač z eno svojo idejo. In tako sem pač pred 8 leti praznovala rojstni dan, ki ga imam za novo leto in si zaželela, da pač bližnji prijatelji pridejo k meni v pisarno, prinesejo okay, kar imajo doma, ker veste, da doma imamo velikokrat kakšne makarone, pa omake, pa stvari, ki imajo daljši trajni rok. In tako se je začelo, tako smo v bistvu v prvi taki akciji pomagali že 37 družinam, danes pa smo v bistvu v 8 letih pomagali že več kot 150 tisočim. Gre pa tako, v bistvu bom povedala, moj cilj je ta movement, premik, tako da to je moja beseda, ki jo večkrat uporabljam, dobro se ujema z vašim dogodkom. Ne gre se samo za to, da se pomaga tistim, ki to najbolj potrebujejo. Ne? Tukaj bi tudi zelo poudarila, da imamo svojo bazo družin, ki jo redno nadgrajujemo z različnimi načini povezovanja. Gre se predvsem za premik v glavah ljudi, da vidimo, kaj so prave vrednote v življenju in da je v bistvu najbolj pomembno to, da se znamo prisluhniti, da se znamo spoštovati, da je lahko vsak izmed nas v težki situaciji in da pridejo na dlan tiste prave vrednote, ki v življenju na koncu štejejo. Tako da to je v bistvu glavni motiv Anine Zvezdice, da smo povezani v ljubezni in v nekem miru in v sočutju. Je pa Anina Zvezdica namenjena vašemu prostemu času, ker se sliši smešno, ampak tako pač je. Tudi nikoli ni imela namena sprejemati finančnih sredstev, ampak vedno samo dajatve v obliki hrane ali drugih stvari, ki jih potrebujemo. Boste pa to filozofijo Anine Zvezdice prenesli na poslovni model. Vseeno, ne v dobrodelne namene, ne najbrž, govorim pa o truhomi. Kaj pomeni v angleščini oziroma, če bi ga poslovenčili, da bo to neko globalno gibanje, kot se ima na mene?
Ja, v bistvu je trhoma moja življenjska filozofija, ki pomeni true and honest mankind, to se pravi pristen in iskren človek. V bistvu so to moja vodila mojega življenja v vsem, kar počnem, bodi si to Anina zvezdica, kot jaz, Ana osebno v poslovnem, kariernem življenju. Pač jaz sem absolutno prepričana, da je naša življenjska dolžnost vsakega posameznika, da smo pristni in iskreni v prvi vrsti sami sabo, kar je zelo, zelo težko. To ni tako, da se zbudiš pa rečeš, danes bom pa trhoma, ne? Ampak na tem je treba delati. Ampak če si pristen in iskren sam do sebe, potem imaš absolutno vse možnosti, da dosežeš svoj najvišji potencial v življenju. In jaz v bistvu to širim, delam na tem, na sebi skozi in pa seveda širim to na druge in zato z vsem, kar počnem, uporabljam trohoma, miselnost, postaja pa to definitivno ogromen velik projekt po celem svetu, ampak danes žal ne morem deliti še več, boste pa kmalu tudi izvedeli več o tem. Skratka, bistveno sporočilo trohome pa je ta, ne, da ko mi izklopimo naš ego, to se pravi naš strah, ko nimamo več pričakovanj od drugih, ko imamo pričakovanja od sebe, ko znamo odpuščati, in ko gledamo vse skozi srce, skozi ljubezen, potem vse rata izjemno preprosto in celoten svet, če bi imel to miselnost v sebi, bi bil veliko lepši kot sicer je. Toda to je v bistvu moj glavni motiv v življenju, to je moj življenjski projekt in se ga neskončno veselim. Zdaj, po vsakem povedanem stavku bi želel kar zaključiti, ker se mi zdi, da smo dosegla vrhunec, pa me vsakim naslednjim pač se spremeni to moje mišljenje. Me še zanima, kakšna bo po vašem mnenju družba prihodnosti in kje bi si želeli še več sprememb, vključujoč to, kar ste že povedali. Glede na to, da sem nekako vsak dan povezana s tokimi inovacijami, lahko rečem večkrat, da je danes najbolj počasen dan od vseh dni, ki prihaja, ne, zato ker se vse tako hitro odvija. Tako da moja želja je, da kljub vsej tej hitrosti, vsej tej tehnološki povezanosti, vsem inovacijam, da še vedno ostanemo ljudje ljudje in mislim, da se to na tem nekem duhovnem nivoju že zelo dogaja, tako da izkoristimo tehnologijo pri enih zadevah, hkrati pa postanemo tisto, kar smo v svojem bitu. Tako da želim si pa tudi, da smo povezani v Sloveniji in da Slovenijo popeljemo na tisti nivo, kjer si zasluži in da si med seboj pomagamo in se spoštujemo. To je moja velika želja in jaz bom vedno stremela, da bom dajala Sloveniji vse, kar lahko in pomagala, da bomo tudi to dosegli. Se mogoče obeta kandidatura za predsednico države? Ne, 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 okay. Ne, samo ne, preverjam, ne. no, da vidim, kam gremo. Ne, bi pa povedala mogoče samo to, da zelo spoštujem naše mlade in ful verjamem v njih in v bistvu polagam na njih marsikaj, da bojo stvari vzeli v svoje roke, ker so bolj svobodni, neodvisni in mislim, da delajo ogromno dobrih stvari in sem zelo ponosna na njih. Še ena zadeva, zdaj ste na mlade apelirali, za vse te naše gledalce tukaj, ki vas gledajo v dvorani, so različnih profilov in starosti, mogoče kaj bi jim oziroma kaj bi si želeli od njih, kako bi lahko izboljšali, mogoče lokalno najprej, Kras, Brkini, Sežana, Primorska, Slovenija, svetovno. Jaz mislim, že to, da imate take dogodke, pa da se jih udeležujete, da se med sabo pogovarjate, je super istočnica. Zelo rada imam vašo regijo, kadarkoli imam čas, pridem tja, to vam moram priznati. Ampak ja, jaz si želim, da smo pač še naprej povezani, da se pogovarjamo in da je med nami eno veliko spoštovanje. Dvomim v to zanikanje kandidature za predsednico države. Me še zanima, kaj je po vašem mnenju ta resnični uspeh? Ja, o tem ogromno razmišljam. Tako je. V bistvu za mene je resnični uspeh to, da si v sebi miren, da imaš neko svobodo, da imaš družino, da imaš prijatelje, to je v bistvu na koncu največ vreden. In da lahko daješ, to se pravi, jaz vedno pravim, dajati pomeni zares živeti. Pa to sploh ne pomeni v finančnem smislu, to pomeni, da si sočuten, da znaš prisluhniti, da se znaš povezati z ljudmi. To je za mene življenjski resnični uspeh. Vsak ostali uspeh, recimo karierni uspeh, pa pride, če si pač priden, če delaš, postopoma dosežeš tudi ta uspeh. Ampak mislim, da če tega uspeha v prvem bitu nimaš, potem nikoli nisi zares srečen. Ana, najin čas se je ravno kar iztekel, odbila je zadnja sekunda, res brez heca, bila sva full on time. Hvala, da Ja. si se nam javila iz Združenih držav Amerike, da si bila del letošnjih premikov, čestitke, da si sprejeta v družino Premiki.
Ne vem, koliko je to pomeni, ampak kle za Sežano ti je kar uspelo. No? Ja. Je, najlepša hvala res vsem za povabilo. Jaz sem tudi vesela, da sem del vaše skupine in se bom tudi veselila, če se kdaj v živo spoznamo in vam pošiljam vse pozdrave, objeme in ljubčke iz Silicijeve doline in vedno sem tukaj za vas. Dvorana ti je ravno kar ploskala med tem, ko si govorila, tako da prvih tvojih besed v resnici sploh nismo slišali, ampak zagotovo so bile modre. Ko smo te izbrali za premik, moram povedati, da si imela samo en priimek, tako da ti čestitamo še za tistega drugega in lepe pozdrave še enkrat. Hvala vsem, čau, pa.